vendarle osvoji zlato medaljo na tem svetovnem prvenstvu. Ali pa jubilejna stota za zlata za Avstrijo. V vsakem primeru nekaj pomembnega. Pomemben seveda start in ti prvi zavoj za Katarino Liensberger. Se mi zdi, da potem v spodnjem delu se dejansko zda dobro smučati tudi na modri progi, ampak zgoraj, pogledajte, je Marta Bazino skoraj že povsem dohitela Katarino Liensberger. Ja, Liensberger ni uspela popolnoma dobro razviti hitrosti, ni pa naredila napake. Relativno dobro. Napeto do cilja, napeto do zadnjega centimetra. Izenačeni sta in zlata medalja za Marto Bazino. Fantastičen razplet. Dvakrat zapored Marta Bazino. Krasno. Po povsem izenačenem času na koncu, vendarle do zlate medalje. Nemogoče. Vidiš, to je čar alpskega smučanja. Ne, se o čarih ne razpravljamo. To je jasno, da imamo mi trije tu res radi ta šport. Ampak kdaj pa kdaj je treba nekaj...